Kozmus pravi, da je v dobri formi. Trenutno meče 75 metrov, cilj pa je met preko 80 metrov. Prvi resen preizkus bo atletski miting v Velenju, kjer bo tudi njegov konkurent, Madžar Kristjan Pars. Vse moči pa Kozmus upira v dober rezultat na svetovnem prvenstvu avgusta v Moskvi. Ja, pričakovanje je medalja. Torej, to je nekako cilj, ki je realen, torej glede na moje pretekle rezultate. In jaz verjam, da bom uspel to, torej, da bom ostal zvest. Za strokovni del treningov je odgovornost prevzel nase. V ekipi ima še fizioterapevta in trenerja Primoža Četrtiča. Tako da zaenkrat moram reči, glede na to, da smo prvi del, da se je oddelal bolj premišljeno oziroma tudi malo v smislu regeneracije, da se odpočije in da se ga malo po domače rečeno prešpara. Je tudi zdaj tudi začel trening zelo lepo prijemlje, zelo lepo napreduje in če bo šlo tako naprej, mislim, da ne bo nič zaostajal za prejšnjim letom oziroma bi znal doseči celo višji nivo. No. Vračati se je nekoliko lažje, kot presegati svoje najboljše rezultate, pravi eden najuspešnejših slovenskih olimpijcev vseh časov Primož Kozmus.